Želim pa povedati naslednje. Mi smo se danes tukaj soglasno odločili, da bomo na prihajajočih državnozborskih volitvah nastopili pod imenom Zjedinjena Slovenija. Smo se pripravljeni povezovati z skupinami, tudi neparlamentarnimi strankami, ki bi nekako imele sorodne programe, ampak bistveno pri vsem tem je, da mi pod našega imena Zjedinjena Slovenija, katere je ime pove, da želimo zjedinjevati, povezovati, združevati, ne bomo pod nobenim pogojem odstopili, kajti že s predsedniškimi volitvami smo šli načrtno v to, da to ime postane prepoznavno in nesmiselno bi bilo v tem trenutku stvariti neke nove, te tako imenovane koalicije s nekim novim imenom, ki bi spet samo dodatno zmedo našel v naš politični prostor. Danes smo tukaj tudi sprejeli volilni program Zjedinjene Slovenije za delo v državnem zboru 2018-2022, in sicer kratek, tega daljšega oziroma srednjega, kot ga imenujemo, še imamo v pripravi, ampak gre za osnovne točke. In zdaj vam želim predstaviti torej slovenski javnosti bistvo tega našega programa, ki je naslednji. Skupni cilj točk našega volilnega programa, programa Zjedinjene Slovenije, je utrditev zdravih življenjskih vzorcev in sožitje z naravo, kjer bodo v ospredju zdravje državljanov in zdravo okolje, v katerem živimo, ter spostavitev družbe v prvi vrsti in predvsem svobodnih ljudi, s koreninami v preteklosti, z rastjo v sedanjosti in z vero v dobro prihodnost. Katere poslanstvo bo po vsem svetu predstavljati kulturne in znanstvene dosežke slovenskih avtorjev in slovenskega naroda. In ker je danes ravno slovenski kulturni praznik, mislim, da se to čudovito ujema z tem državnim praznikom, njegovim pomenom in smislom. Ne bom našteval zdaj vseh teh točk, ki jih je, mislim, da 25, bom pa omenil tiste, ki so res pomembne, mogoče najbolj pomembne, neke vrste stebre našega volilnega programa in tudi same volilne kampanje. Na prvo mesto smo uvrstili vrnitev nam vsem ukradenega skupnega, nerazdeljenega zasebnega premoženja. To je bilo nekdanje družbeno premoženje. Zakaj? Zaradi tega, ker so naši starši, dobro, nekateri ste tu starejši, pa ste celo sami pred tem sodelovali, jaz sem bil še malo premlad takrat, so desetletja gradili in ustvarjali podjetja, ki so nam jih pa potem leta, po leta 90, dobesedno ukradili. Pojavili so se tajkuni, skupaj v sodelovanju z parlamentarnimi strankami, so sprejeli zakonodajo, ki je to omogočala, nas pa niso nič vprašali. Mi se moramo zavedati, da to skupno, nerazdeljno zasebno premoženje pomeni, da to premoženje pripadalo vsem nam in nas, prebivalcev, državljanov Republike Slovenije, ni nihče vprašal, ali se mi strinjamo, da kdorkoli to privatizira, da kdorkoli to proda, na kakršenkoli način, nikoli nas ni to nihče vprašal. Se pravi, ker nismo bili vprašani, gre za načrtno krajo. To je treba jasno in glasno povedati. In naloga našega gibanja Zjedinjene Slovenije je, da vrnemo nam, pravim lastnikom, največ, kar se da. Mi se dobro zavedamo, da vsega premoženja več ni mogoče vrniti, ker je določeno premoženje bilo uničeno tudi med drugim. In to pač ni mogoče. Ampak naša naloga je, da vrnemo nam vsem skupaj, tudi našim otrokom, ki so dediči, kaj ti, da razjasnim to zadevo. Vsi, ki smo bili državljani leta 1991 ob tej osamosvojitvi takratni, in vsi potomci teh državljanov so upravičeni do vrnitve tega premoženja. Nekateri so žal že umrli, zato pa govorimo o dedičih. Kako smo si mi zamislili vrnitve tega premoženja? Računamo, da smo sposobni vrniti vsaj 30 milijard premoženja, ki je denarja, ki je v tujini, na računih v tujini. In seveda, na računih v tujini je po informacijah med 50 in 70 milijard. Nekaj tega premoženja je tudi v Republiki Sloveniji, pa ga želijo prodati brez našega soglasja, ponovno brez našega soglasja. In naj še povedati tisti certifikati, ki so nam jih takrat, leta 92, 93, da je to bilo, dali tisto je bila
prevara, največji, po domače povedano, natek v zgodovini te naše Republike Slovenije. Po 15. ustoterili so nas takrat, pokradili so nam vse, nam so dali drugiš, pa še tiste certifikate so nam potem ukradili na pol, pa na 3/4. Skratka, naš program predvideva, da bomo vrnili iz tujine, iz teh oaz in drugih bančnih računov, minimalno 30 milijard evrov in to v roku 2 let. Potem bomo pa teh 30 milijard razdelili na 3 dele. Prvi del, okrog 10 milijard, bo vrnjen dobesedno in neposredno vsakemu državljanu in državljanki, ki je bil to leta 1991, oziroma potomcem, našim otrokom. Drugim seveda ne, ker niso nič ustvarili, niso ničesar naredili in tega ne morejo biti deležni. To pomeni, da pride seveda malo zaokroženo, okrog 5000 evrov na slehernega državljana in državljanko. Družina, štiričlanska, povprečna, recimo, bi potem takem dobila 20 tisoč evrov. Preostali 20 milijard bomo razdelili v 2 sklada. Sklad za razvoj malih podjetij, večjih podjetij in kmetijstva, katerem bo 10 milijard evrov. To je več kot celotni letni proračun Republike Slovenije. Ta denar bo namenjen gospodarskemu zagonu in bo za ta namen tudi potrošen v smislu nepovratnih kreditov, v smislu kreditov brez obrestnih, ki jih bo treba vrniti, ampak pod ekstremno ugodnimi pogoji, zato da bomo dejansko lahko zagnali naše obstoječo in željeno gospodarstvo. Ta tretji sklad iz 50 milijard bomo pa šli v ustanavljanje novih podjetij kot družba, kot državljani. Zapravi bomo jih spet naredili to, kar je bilo pa na nek način vendarle dobrega kot prejšnjem sistemu, družbeno premoženje, nerazdeljeno, skupno, zasebno. Še vedno bomo mi lastniki tega, ne bomo ga imenovali državno, ker vidimo, da to ni nič, to imamo zdaj, pa to sploh ni ustavna kategorija. Medtem ko kategorija, o kateri sem prej govoril, je mednarodno znana dejstvo. Skratka, s temi 10 milijardami v tretji skupini bomo pa pomagali zgraditi nova podjetja in odprli nova delovna mesta. To je točka ena, ki sem jo namenoma predvsej bolj dolgo predstavljal, zato ker predstavlja nekaj, kar je res pomembnega za vse nas, za vse državljane in jaz mislim in prepričan sem, da ko bodo državljani in državljanke spoznali, da bomo to, kar govorimo, tudi dejansko uresničili in da ne gre samo za neke vrste podajanje predvolilne megle, nas bodo zanesljivo podprli. Vse zato pa ni danes tukaj novinarjo, ker oni to vedo, oziroma je tukaj novinar, enega samega medija. Še enkrat prosim, da se ga podpre.